i mi oči i srca rad bi te videl, rad bi te videl. Otprimi oči i srca, moj Bog, otprimi oči i srca, rad bi te videl, rad bi te videl. Otprimi oči srca, moj Bog, otprimi oči srca, rad bi te videl, rad bi te videl. Otprimi oči srca, moj Bog, otprimi oči srca, rad bi te videl, rad bi te videl. Svoje srce, Gospod, s tebo želim hoditi povsod, saj ti si sveti, sveti. Odprimi oči srca, moj Bog, odprimi oči srca, rad bi te videl, rad bi te videl. Srca, moj Bog, otprimi oči srca, rad bi te videl, rad bi te videl. Vidi ta trenutek, Gospod, daruj mi prosim svoje srce, Gospod, s tebo želim hoditi povsod, saj ti si sveti, sveti. Daruj mi prosim svoje srce, Gospod, s teboj želim hoditi povsod, saj ti si sveti, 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 rad bi te videl. Sveti, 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 rad bi te videl. Sveti, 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 te videl, oh, rad bi te videl. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav prisrčno pozdravljeni še v eni domači oddaji Pot poti. Tukaj bomo obiskali Ljubelj, oazo miru, duhovno izobraževalno in počitniško središče. Se veliko krat vprašamo, smo v duhu goreči in tako kot rabi fizično telo, počitnice oziroma da se opomore, tako je tudi potrebno nekaj narediti za duha. In o tem nam bo povedal naš današnji gost, gospod Vlad, duhovnik Vlado. In to je dovolj zgovoren razlog, da ostanete v družbi naše televizije in se udobno namestite. Dragi prijatelji, oddajo bi pričel s tole mislijo. Člani društva Ozare miru in vsi, ki se trudimo s pripravo toma, želimo, da bi nastalo središčno srečanje ljudi in vseh,
ki želijo biti pri Bogu in se bližili, prav smo tudi bližnji po darovih njegovega stvarstva. Z nami bo duhovnik Vlado Pečnik in ga bomo prav kmalo pozdravili. Lepo pozdravljam duhovnika Vlada in menim, da je prav, da besedo prepustim gostu ter čim manj govorim. Bog daj in dobrodošli v naši domači, daj pot poti. No, tudi jaz vse lepo pozdravljam, se lepo zahvaljujem za povabilo. Tudi jaz sem Vlado Pečnik, ki sem že več kot 30 let duhovnik. Prihajam iz Škofje Loke, bil sem na večjih mestih kot kaplan, kot župnik. In sedaj poleg župnije Kovar pri Tržiču vodim še dom Oaza Miru tu na Ljubelu, kar je zame seveda velik izziv, veliko dela, veliko skrbi, vendar tudi veliko veselje glede na to, da doživljam, kako se ljudje veselijo vsega tega, kar je Bog dal v tem okolju, v tem planinskem svetu, ko iščejo v bistvu sebe in Boga v tem, kar je Bog sam podaril nam ljudi. Kaj menite, je duhovni poklic izmoljen? Verjetno je, ne? O tem ni dvoma. Torej, vse velike stvari prihajajo po molitvi, se pravi, po človeški pripravljenosti Bogu tudi podariti nekaj. In tako je čisto gotovo vsak poklic, kako tudi vsako drugo veliko delo, izmoljeno. Duhovniški poklic je na poseben način seveda odziv na Božje povabilo, tega odziva pa najbrž ne more biti, če srce ni pripravljeno. Srce pa ni pripravljeno, če nima duhovne osnove. Zato brez molitve staršev, starih staršev, brez molitve številnega kroga, posebej v župnijskih skupnostih, gotovo ne more biti duhovnih poklicev. Ta suša današnja je najbrž prav odsev tega. Mnogi starejši ljudje zelo malo molijo, včasih so veliko molili, starši nimajo časa ali pa že komaj znajo, mladi ljudje pa tudi dosti krat že v svoji mladosti pravzaprav končajo z molitvijo, končajo z nekim lepim duhovnim življenjem, brez tega pa klic ne more dozoreti. Morda bi za naše gledalce oddaje poti, ste tudi urednik revije Naša katehiza, pa bi vas prosil, če našim gledalcem oddaje pod poti na kratko predstavite. No, več let sem že član Slovenskega katehetskega sveta, sedaj Slovenskega katehetskega urada. In v tej instituciji, ki naj bi v cerkvi na Slovenskem res skrbela za poglobljeno katehezo, smo se odločili, da bomo tudi izdajali revijo Naša katehiza, ki je namenjena ne le katehetom, ampak tudi prvim katehetom, to so starši. Tako pripravljamo 4-krat na leto tematske številke, kjer si zmorejo tako starši, kakor kateheti, katehistinje, najti veliko materijala, kjer lahko tudi svojim odmevom in svojim prispevki pomagajo k temu, da se naš slovenski katehetski prostor bogati. Zelo smo veseli tega, da ta revija izpolnjuje svoje poslanstvo in je hkrati neko odprto okno za pogovor o našem katehetskem delu, ki pa je vedno težje, posebej zato, ker no, dejansko je siti vrani težko pripovedovati in naš slovenski prostor se zdi nasičen s tem predvsem materialnim in življenjskim okoljem, kjer nam nič ne manjka, potem pa tudi za duha ljudje premalo skrbijo. In ker smo se glih te besede duha dotaknila, moram našim gledalcem daje pot poti povedati, da sem na obisku v Oazi Miru, to je duhovno izobraževalno počitniško središče, v Ljubelju in bom vas nakratko prosil, da našim gledalcem, ki nas spremljajo po celoti Sloveniji, pa tudi preko svetovnega spleta, kdaj je nastala in kje ta oaza leži. No, moram reči, da je projekt Oaze miru vse v srcu in glavi našega gospoda nadškofa Alojzija Urana že zelo star projekt. Dolgo časa smo pravzaprav iskali skupaj z njim kakšno priložnost, da bi lahko imeli središče, kjer bi se lahko srečevali ljudje in poiskali notranji mir, torej mir za sebe in mir, ki ga Bog podarja človeku, tisti, ki ga svet drugače ne pozna. No in po mnogih letih iskanja se je našla tu priložnost, ko sem prišel v te kraje za župnika Bekove pri Tržiču,
sem obiskoval te kraje okrog Ljubela in sem videl tu propadajočo stavbo nekdanjega Garni Hotel Kompas in sem potem počasi prišel do izvira, kaj je mogoče narediti in ko sem potem v pogovoru z vodstvi, s Kompasom in seveda z nadškofijo, nekako ugotovil, da bi bilo mogoče tukaj narediti tisti center, ki smo ga tako dolgo iskali, smo pred 2 leti začeli s tem projektom. Torej, hiša je seveda dlje časa bila prazna, tako da je bila potrebna tudi malo obnove. To je v glavnem financirala nadškofija, sicer pa smo z lastnimi sredstvi, predvsem pa s pridnimi rokami, zelo hitro uredili prostor toliko, da smo lahko začeli 3. julija 2006 tudi prve programe in prvi seveda je bil prav srečen duhovnikom na duhovnih vajah. No, tudi Ljubelj na Tržičan. Mi smo na višini skoraj 1100 metrov, tako da je to pravi planinski svet, niso to še gore, ampak so planine in prav to središče, bi rekel, nekako vozlišče različnih poti me je nekako vodilo k temu, da sem že naprej videl, da je tukaj zelo primerno, da se ljudje lahko srečajo, ker bodo imeli ogromno možnosti za to, da se sprehodijo po tem lepem svetu. Torej, tukaj nas obdaja Begunjščica, na tej strani je predel Ljubela in na drugi strani Zelenica, tako da smo dejansko v takem krogu, kjer lahko človek pravzaprav v enem tednu obišče vsak dan drugi konček te naše lepe dežele in se tudi seveda s tem hrani z Božjim stvarstvom. No, ko smo ta dom potem vzeli v najem, smo ustanovili društvo za zdravo duhovno življenje Oaza miru. No, že sama beseda nekako pove, da bi radi, da bi ljudje poleg tega stvarstva, ki nam je podarjeno, poiskali svojo duhovno moč v sebi in jo okrepili tako, da bo naše življenje potem naprej tudi lažje. In tako smo v tem domu začeli potem programe za družine, za starejše, za mladino, za razne liturgične sodelavce, ministrante, pevce in tako naprej. In moram reči, da se ljudje, ki se tu srečajo ob raznih priložnostih, radi vračajo nazaj. Kar že pomeni, da jih je ta kraj nekako prevzel in da so veseli vsega tega, kar se tu dogaja. Seveda, tudi za telo poskrbimo, imamo dobro kuhinjo z domačimi jedili, tako da tudi to seveda je pomembno in vabljivo, ker smo v takem planinskem svetu, da tudi znamo z domačo hrano ljudi oskrbeti. Torej, vsekakor je tukaj priložnost za skupine, ki same pripravijo program ali pa se odzovejo na programe, ki jih hiša nudi in te običajno tudi po župnijah nekako damo na razpolago, tudi po radi ognišče, v družini in tako naprej obveščamo ljudi, da lahko potem vedo, kdaj se kaj dogaja v našem domu. V hiši imate tudi kapelo, kjer so svete maše, tudi en novi prizidek delate za, oziroma ga obnavljate, kjer bodo razna srečanja duhovna. Središče naše hiše je sicer ta majhen prostor, njega dni je bil to razred za šolo v naravi, ki smo ga zelo preprosto uredili. Predvsem seveda je središče Jezus v tabernaklu, ki drži roko nad nami in našim delom in ga tudi seveda znova in znova prosimo, da bi bil med nami. Potem pa imamo v tej hiši še večjo dvorano spodaj, nekdaj plesno dvorano. Spodaj je potem kuhinja z obednico. Je pa res, da smo skušali prostor, ki je bil zelo zapuščen nekdanjega kegljišča, obnoviti tako, da imamo potem tudi lepo dvorano in še nekaj delovnih prostorov, kjer se ljudje zmorejo srečevati. No, vse to delo vedno izročamo dobremu Bogu in še nekaj bi rad posebej poudaril, da zelo zaupamo tudi v pomoč in močencev teh ljubeljskih krajev. Tisti, ki se boste pripeljali ali ste se že pripeljali čez Ljubelj, ste spodaj videli, da je bilo tu taborišče podružnica Mauthausen. Tukaj je 2 leti trpelo kakšnih 1200 fantov, v glavnem Francozov, sicer pa več narodnosti, ki so prenašali težko zimo,
in hkrati kopali ta predor pod Ljubeljem. In gotovo je večina teh mladih ljudi bilo potem popolnoma nesposobnih za življenje. Ob vhodu je pisalo, ko so jih prihnali v to taborišče, ne bomo vas umorili, sami si boste želeli smrti. In tako že sami okušamo v teh milih zimah, da so tu pač zime zelo težke, zelo mrzle, zobilo snega in so gotovo ti ljudje zelo trpeli. Ko pa se je ta drama potem končala leta 45, pa se je začela naša slovenska drama, namreč po tej cesti so šli mnogi naši ljudje, ki so ubežali in rešili golo življenje, torej ali skos tunel ali čez stari Ljubelj in so potem nastanili v taborišču Vetrin. Tisti, ki so bili potem vrnili nazaj, ležijo pod rušo naše slovenske zemlje, drugi, ki so uspeli rešiti življenje, pa so v tujini, Ameriki, Argentini in tako naprej. Torej njim se res priporočamo in sem trdno prepričan, da oni tudi duhovno vzdržujejo naš dom in vse tiste, ki se v tem domu tudi zbirajo. Kako vi vidite današnjo mladino? No, današnja mladina je pač od cel časa. Konc koncev je tako, kakor jo vzgojimo, tako pa imamo. Glede na to, da je naša mladina seveda prepuščena, nekako misli, da ima mlad človek vse pravice, dolžnosti pa malo, je seveda tudi vzgoja takšna. Torej, nikakor ne smemo reči, da je naša mladina slaba. V vseh časih je bila pač mladina igriva in zanimiva, vendar je danes žal veliko ljudi, ki svoje življenje zapravlja. Zapravlja in vemo, da v Sloveniji je toliko žalosti zaradi pijače, zaradi mamil in vsega. In se mi zdi, da tukaj cerkev mora premalo stoji ob strani tem mladim ljudem, posebej, ker jih spusti v življenje takrat, ko so še popolnoma nepripravljeni ob koncu osnovne šole, potem pa je zanje pravzaprav zelo malo poskrbljeno, tudi težko zanje poskrbimo, ker gremo težko v korak z to moderno miselnostjo in tudi tem časom, v katerim je mladim vse na razpolago, to pa glede na seveda skrbi, v skrbi za telo, mi težko temu tudi nekako pariramo. Zato se zdi, da nekako izgubljamo ti mlade ljudi, čeprav prav naš dom tudi hkrati kaže in tudi drugi domovi v Sloveniji, da se mnogi mladi vendarle vračajo, da želijo kaj več, kako samo te zemeljske užitke, da je mnogo mladih ljudi pripravljenih kaj dobrega narediti, se žrtvovati za druge. Torej, veliko takih svetlih točk je tudi v današnjem času, ki jih kažejo mladi na tej poti svoje rasti in poti v odraslost. Je pa res po drugi strani, da se ti mladi razmeroma slabo pripravljajo na krščanski zakon ali sploh na skupno življenje, zato je tudi veliko katastrof potem v času zakonskega življenja ali pa v času, v bistvu, ko oni, ko bi morali biti najbolj polni življenja, pa je v družinah marsikdaj veliko težav. Morda bi tukaj navezala vprašanje, če nam je evharističen Jezus potreben, vsekako nam je, ne? To je središče našega krščanskega življenja. To je središče, je dejansko Evharistija, iz katere vse prihaja in v katero se vrača nazaj. In če ni res srce prepojeno s tem odnosom, osebnim odnosom do Kristusa v Evharistiji, potem je naše življenje zelo prazno. In zato seveda je zelo pomembno, da se vračamo nazaj k izviru. Jezus sam hoče biti med nami in hoče biti v nas prav po evharističnem kruhu. In zato je središče vsega dogajanja sveta maša, sveta evharistijo. Seveda ob tem pa ne smemo pozabiti, da je potrebno seveda tudi to srečevanje z Bogom v drugih zakramenti, posebej v zakramentu svete spovedi, ker danes tudi mnogi kažejo, da jim je pravzaprav Evharistija neka vsakdanjost in ne vir Božje moči in Božje prisotnosti, namreč mnogi redo kup hajilu kar tako, vprašanje, če so res pripravljeni, to nas duhovnike tudi zelo skrbi, tako da bi bilo prav, da bi o teh stvarih tudi večkrat spregovorili in ljudem dali tudi vedeti, da se moramo vendar na to res pripraviti,
da bo Kristus lahko v nas deloval in imel tisto moč, ki jo on s svojo milostjo zakramenta tudi prinaša. Ker to dajo vedajo tudi tisti, ki morda ne hodijo v cerkev, oziroma bolj redko zaidejo, je tudi tale vaš dom Oaza miru zelo primeren, na eni strani zelo lepa narava in je tudi lahko se več časa posvetite z njim, imate osebni pogovor, razgovor in je lažji ta stik kot pa morda v cerkvi ali pa pri veruku ali pa marsikdo niti ni te možnosti zaradi sistema imel, ne? Vesel sem, da ljudje iščejo tudi to priložnost in upam tako, da se bo to tudi razraščalo v tej smeri, namreč da ljudje ne čisto zaradi kakšnih verskih nagibov, ampak čisto res, kot pravite, v iskanju nekega notranjega miru, tudi počitnic, dopusta, prihajajo k nam in da morda že po kakšnem dnevu radi pridijo na duhovni pogovor, morda čez nekaj dni potem že k spovedi in da, ko je sveta maša tu, saj v tem počitniškem času bo vsak dan za to poskrbljeno, da morda prvi in drugi dan še ne pridejo k sveti maši, potem pa že in da so zelo hvaležni za to, da jim poleg tistega, kar pač nudi dom in vsa okolica, nudimo tudi to duhovno sprostitev, če lahko rečemo, ko se odvali kamen iz njihovega srca, pa tudi začutijo, da je vendar krščansko življenje nekaj zelo lepega in vabljivega. Morda bi še kakšno besedo dejala o župnijskem življenju v vaši župniji oziroma na splošno. No, jaz sem sedaj župnik v manjši župniji, je okrog 1500 ljudi. Bil pa sem prej župnik v večjih župnijah. Župnijsko življenje seveda je nekako središče tega duhovnega dogajanja. Sicer bi mnogi se zdi radi malo tako posplošili stvari, češ župnija ni več pravzaprav tista prava enota, zdaj je to že neko združevanje različnih stvari, posebej, ker so različna gibanja, ki nimajo z župnijami dosti opravka. Vendar tako je drugače, gotovo še sledimo temu, kar pravi tudi cerkveni zakonik, da je vendarle župnija tista, v kateri človek sprejema zakramente, se oblikuje in potem iz nje tudi izhaja, če odhaja kam drugam. Tako da ne smemo župniji vzeti tistega primata, ki jih gotovo gre v tej rasti duhovnega življenja. No, župnija je seveda ena velika zbirka različnih ljudi, ki tu najdejo svoj dom, najdejo priložnost sodelovanja, najdejo seveda priložnost predvsem tega duhovnega zorenja. In tako in taka naj bi tudi vsaka župnija bila. Seveda je veliko odvisno od tega, koliko zmoremo duhovniki tako značajsko, delovno, ustvarjalno nekako tudi pomagati ljudem, vendar župnija ni župnik. Ampak so to ljudje, se pravi vsi farani, ki so povabljeni, da bi svojim sodelovanjem in svojim prispevkom dali svoj delež k temu, da bi bila župnija, kot rečemo, živa, živahna, ustvarjalna in tako naprej. No in seveda vsaka župnija ima neko zaledje ali tudi neko stanje prejšnjih časov, neko tradicijo, iz katere izhaja, tako tudi duhovnik, ko prihaja v neko župnijo, mora seveda stopiti v to tradicijo, se pravi v to stanje prejšnjih časov, prejšnjih ustvarjanj, ne začnemo v začetku in ne končujemo nikoli, tako da je to proces, ki traja seveda, tu se ljudje rojevajo in umirajo in vse to, kar je v sredini tega, v polnosti življenja, se tu dejansko izkazuje prav v župnijski skupnosti. No, seveda je tukaj zelo pomembno, da je navzoča dobra kateheza, potem, da je navzoče tisto res družinsko vzdušje v župniji in da ljudje čutijo, da so povabljeni, poklicani k temu, da pomagajo, da dajo svoj prispevek s svojimi talenti, ki jim jih je Bog dal. Tu se oblikuje družina otrok, tu je srečanje priložnost za mlade, v različnih situacijah in različnih prireditvah in tako naprej. Tu je seveda navzoč dialog tudi s tistimi, ki niso
tako blizu cerkvi, in tu je prostor za družine, ki oblikujejo svoje življenje in naj bi jim seveda župnija kot taka skupaj z duhovnikom pomagala, da bi ustvarjali krščanske družine, iz katerih bodo rasti dobri otroci in seveda ti bodo najboljši garant za naslednje dobre zakone in za dobro življenje te župnije in drugih župnij, kamor se bodo preselili. Seveda pa ni vse tako dobro in čudovito, kako se to sliši. Veliko je truda, veliko napora, vendar duhovniki mrsiki tudi malo omagujejo, tudi malo obupujejo, ker vidijo, kako se iz leta v leto toliko mladih poslavlja, morda niti ne pozdravijo več na cesti, postanijo nekako daleč od družinskega, župnijskega življenja. Vendar seveda moramo vedeti, da Božja moč tudi deluje, da je Bog vabi na različne načine, po različnih situacijah in priložnostih tudi kasneje, čeprav seveda ne smemo to postaviti kot temelj našega delovanja, ker mnogi, ki se vračajo, so že zelo duhovno oslabeli, bi rekel duhovno objedeni in težko potem seveda svoje življenje oblikuje tako, kako jih Jezus vabi k tej polnosti življenja. Torej, zelo pomembno je, da bi vsak izmed nas dal svoj delež k temu župnijskemu življenju, ker ljudje včasih tako radi pokritizirajo duhovnike, ali mi duhovniki moramo kdaj svoje vernike, vendar v tem ni rešitve, skupaj moramo stopiti in ustvarjati neko lepo vzdušje, ki bo dajalo tudi drugim, ki so malo dlje, občutek, da je to krščanska družina. Menite, da dajemo lajekom dovolj prostora v občestvo župnije oziroma v krščanstvo, kajti duhovnikov je v Sloveniji skoraj premalo, tako kot povsod. Se pa veliko krat tudi ne zavedamo, da pravzaprav preko duhovnikov jih rok prihaja tudi med nas Jezus. In to oddajo, ki gledajo tudi preko svetovnega spleta, so določeni kristjani, ki že od malega, kar je bila tudi tradicija v Sloveniji, da ko so prišli mimo križa, so pomolili, se prikrižali in tak naprej. Ta stvar je nekoliko zamrla pri nas v Sloveniji, ne povsod, da ne bi komu krivice dela, ampak dobro pa je, da tudi ljudje to slišijo. In namen te oddaje je, da nas na eni strani osveščuje, pa tudi izobražuje, ja, pa spomni za določene stvari. No, vedno bolj seveda. Svojo vlogo prevzemajo laiki v cerkvi. Najprej čisto zato, ker je vedno večja potreba, ker je res vedno duhovnikov manj, vedno starejši smo in mlajših ni toliko, zato potrebujemo seveda pomoč tudi drugih. Vendar ni to delo laikov zato, ker je nas manj, ampak zato, ker je to njihovo poslanstvo. Težava je v tem, da mnogi laiki seveda na svoje poslanstvo niso pripravljeni. Recimo člani župnijskega sveta, člani gospodarskih svetov, člani raznih skupin so v bistvu neizobraženi in zato težko naredijo ali dajo tisti delež, ki bi ga sicer dali, če bi se mi, tudi duhovniki in nasplošno cerkev, potrudila za to, da bi bolj izobrazila laike za njihovo delo in ta proces se mi zdi, da že poteka oziroma se prebuja malo, da čutimo, da nam bodo lahko oni res velika opora in velika pomoč s tem svojim sodelovanjem, če bodo tudi izobraženi za svoje delo in za svoje poslanstvo. Seveda je pa čisto gotovo, da ne more prevzeti našega mesta. Je pač tako, da Jezus je izročil to zakramentalno življenje v roke cerkve potom duhovnikov, apostolov, duhovnikov, zato moramo vedeti, da je premalo, če imamo samo krščanske laike, ne pa duhovnikov, ker potem ni bogoslužja, ni spovedi, se pravi, ni zakramentalnega življenja v tem temeljnem pomenu besede in bo potrebno pač res veliko moliti, da nam bo Bog dal tudi nove duhovne moči. No, ob tem seveda je zelo pomenljivo, da bi se eni in drugi, tako duhovniki, učili bolj tega sodelovanja z laiki in da bi laiki tudi razumeli duhovnike in jim priskočili na pomoč in včasih tudi malo prizanesli morda temu, da nismo pač tudi mi tako pripravljeni na vse delo, kako bi ga oni pričakovali od nas. Vendar prepričan sem, da
da, je, da smo na dobri poti v tem, da se vedno bolj povezujemo med seboj in da vsak svoje poslanstvo opravlja. No, rad bi še poudaril to, to kar sam čutim kot duhovnik, da je še preveč te zavesti, da je duhovnik tisti, ki pravzaprav obladuje celotno sfero župnijskega življenja, kar ni mogoče. To je bilo včasih, ampak že kar v davni preteklosti. Danes to ni mogoče. Namreč ta svet se je tako razvil, da ne more nek človek pokrivati vsega. Tako je za duhovnika zelo težko, recimo skrbeti tako za majhne otroke, za verukarje, šolarje tistih srednjih let, potem recimo za mladino, pa za mlade družine, pa pripravo potem vsega tega družinskega življenja in v skrbi za starejše, da je to vse en sam človek sposoben, to dejansko ni mogoče. Zato moramo poklicati na pomoč tiste, ki nam zmore pri tem pomagati. Da pa seveda mora vsak prevzemati svojo vlogo in da tudi seveda duhovniku pustimo, da je duhovnik. Se pravi, da bi se tudi vedno manj duhovniki ukvarjali s stvarmi, ki niso naše. Ne? Žal tudi seveda vodstvo naše cerkve večkrat pohvali, kako smo, ne vem, obnovili recimo določene stavbe, strehe, to in ono se zidali in organizirali razne stvari, to, kar sploh ni naše delo. Ampak, da bi mi predvsem bili na razpolago ljudem, zato, da bi jim pomagali v duhovni rasti in zakramentalnemu življenju, potem bo tudi vse ostalo župnijsko življenje veliko bolj polno in teklo po tistih smernicah, ki naj bi bile, zato, da bi župnija bila res mati vseh ljudi, ki so tu navzoči. Ob tej priložnosti bi se želel tudi zahvaliti gledalcem Gorenjske televizije, ki iz Kranja, ki so tudi precej v elektronski pošti podali dobrih mislih o vas, čeprav vas jaz nisem poslal in Bogu hvala, da so me pripeljali v ta lep konec in se srečali z vami in res boklone. No, morda bi pa zaključila oddajo za družino, to je z celico, iz katere pravzaprav izhaja celotno življenje, družba in cel svet. Ko me vprašate o tem, moram najprej reči, da ne morem prav razumeti, kako je naša družbena javnost toliko desetletij zatirala družino. Ne vem, kakšen cilj pravzaprav so ljudje imeli, ker brez dobre družine ni dobrega naroda. Brez dobre družine so ni krščanski skupnosti. In tudi današnja zakonodaja, ki je upirjena dejansko proti družinam, je pravzaprav nek zame nerazumljiv spektakel te naše družbe. Namreč, kako so lahko pohvaljeni in podprti tisti, ki živijo v raznih nikakršnih skupnostih, izven zakonskih skupnostih, na koruzi, kot rečemo, in podobno, da imajo oni večje ugodnosti, kako tisti, ki v urejenih družbah, družinah, želijo uresničiti to poslanstvo, ki ga ima človek po naravi, tudi če Boga nekako postavimo na stran. Vendar, to je tisto središče, to je tista skupnost, to je res srce naroda in srce seveda tudi cerkve, ki živi iz dobrih družin. No, zato sem vesel ti velike skrbi, ki jo danes tudi ta civilna sfera že zelo poudarja, da ne moremo naprej, če ne bomo imeli dobrih družin. Iz njih prihajajo otroci, iz njih prihajajo vzgojeni otroci, če jih starši vzgojijo, iz njih prihajajo dobri državljani, bodoči politiki, bodoči gospodarstveniki, bodoči kristijani seveda, če bodo sredi življenja uresničili tisto, kar je njihovo življenjsko poslanstvo. Zato je prav, da se za družine zelo zavzamemo. In če je poslanstvo našega doma, Oaza miru na Ljubelu, kaj temeljno, potem je seveda v skrbi za družine. Tudi sam vodim nekaj takih duhovnih skupin, vikendov. Sedaj bo vsak čas srečanje mater in žena, potem imam za očete in može, potem seveda za družine imamo tukaj več programov. Pravzaprav pa, karkoli že imamo tu, je vse tako ali drugače usmerjeno v družino.
Če delamo z mladimi, če delamo s starejšimi, če delamo recimo prav z upokojenci, samskimi, odovelimi, vse to je pravzaprav delo za družine na svojski način. Kajti jaz veliko spodbujam tako mlade, kako seveda starejše, da bi za družine veliko molili. Namreč, da bo ta prosojnost vendarle počasi prihajala na dan, potem se za nas slovenski narod ni bati. Če pa ne bomo imeli dobrih družin, potem smo tako, kako nam mnogi prerokujejo, obsojeni pravzaprav na propad, se pravi na izginotje tega našega naroda. Jaz upam, da se to ne bo zgodilo. No in kot ste prej malo omenili, pa sem morda malo pozabil na to, glejte, tudi naše družine rastejo iz določenih tradicij, takih majhnih stvari, ki so zelo pomembne. Križ v naših stanovanjih, recimo preprosta molitev, recimo šmarnična pobožnost, ki je tudi družinska pobožnost, potem recimo praznovanje praznikov, vse to se v družini začenja. Zato je narobe, če pride otroci ali mladi ljudje, recimo v cerkev k sveti maši, pa nihče ni od domačih omenil, kakšen praznik je, kakšno sporočilo nosi v sebi. Če na to starši spomnijo svoje otroke, so potem otroci čisto drugače pri maši. Jim ni dolg čas, ni pusto pri maši. Tako da je res družina tisto središče, iz katerega pravzaprav vse izhaja. No, kot sem rekel prej, temeljna skupnost je evharistična skupnost. Od tod vse izhaja, vendar naše družine se hranijo in zorijo prav ob evharistiji. In če so družine zares tiste, ki zmorejo uporabiti to Božjo moč evharistične navzočnosti Jezusa med nami, potem so te družine čudovite. In prav teh se veselimo, druge pa seveda usmerjamo ali spodbujamo k temu, da bi tako živele. Zahvaljujem se vam za sprejem, pogovor in vam želim obilo Božjega blagoslova. Hvala lepa in pokloni gospod Vlado in Bog daj, da bi ta vaš dom, oaza miru, dala tisto nadomestilo oziroma tisti napotek v življenje, mogoče tisti kamenček v mozaiku, ki manjka, da človek lažje pride nazaj k Bogu, k Jezusu in da poskušamo drug drugemu narediti nekaj dobrega, plemenitega. To so lahko tudi male stvari in res bo klonim vam in vsem, ki pri tem sodelujete. Tudi jaz vam lepo zahvalim. Posebej seveda spodbujam vse gledalce in gledalke, vse poslušalce, če boste slišali to na medmrežju. Glejte, življenje je konec koncev taka velika vrednota. Človek enkrat živi. In zato ne bi v tem življenju bogato živel. In če komu zmanjka malo moči pa malo korajže, oaza miru vas pričakuje. Hvala lepa. Vas, spoštovani prijatelji, pa lepo pozdravljam iz lepe Gorenjske. In pridite tudi na obisk ali izlet v te lepe gore. Nasvidenja, do naslednjega svidenja v Daj pod poti. Hvala lepa, nasvideni in z Bogom. Kot Božji izvoljenci, sveti in ljubljeni, bodite usmiljeni, dobrotni, ponižni, krotki, potrpežljivi. Prenašajte drug drugega, odpuščajte med seboj, kakor je Gospod odpustil vam. Tudi vi odpuščajte. Nad vsem tem pa nad vsem tem pa naj
popolno. Vidiš, ki dela vse popolno. In Kristusov mir naj kraljuje v vaših srcih in bodite hvaležni. Kristusova beseda naj vsem bogatstvu prebiva med vami. Vsej modrosti se med seboj poučujte in spodbujajte s psalmi, hvalnicami in z duhovnimi pesmimi. Hvaležno iz srca Bogu prepevajte. Nad vsem tem pa naj bo ljubezen. Nad vsem tem pa naj bo ljubezen. Ves, ki dela vse popolno. Ves, ki dela vse popolno.